Wir haben uns selbst zur Aufgabe gestellt, dass wir Schülerinnen und Schüler einbinden wollen in diese Tagung. Und deshalb wollen wir auch beginnen, indem wir ihnen das Wort geben. Und ich darf die Schülerinnen und Schüler der zweisprachigen Bundeshandelsakademie zu mir bitten. Die haben nämlich eine Umfrage durchgeführt zur Zweisprachigkeit und wir sind gespannt auf die Ergebnisse. Spoštovani navzoči, smo dijaki dvojezične Zvezne trgovske akademije in smo pripravili pod mentorstvom profesorjev anketo na naši šoli z namenom dati vpogled v pridobitev dvo- in večjezičnosti. Iz odgovorov dijakov smo izbrali in za prezentacijo pripravili tiste biografije nas mladih, ki smo doraščali tu na Koroškem v Avstriji. Videli boste, da je za ohranjevanje in krepitev slovenskega jezika elementarno pomembno, da je na voljo ponudba predšolskih inštitucij, ki posredujejo slovenski jezik od otroških let in tako pomagajo, da se slovenščina poleg družinskega okolja uporablja. V naši generaciji tu na Koroškem so bili najpomembnejši stebri slovenščine dvojezični vrtci in ljudske šole, slovenska gimnazija ter kulturna in športna društva. Tem bolj je pomembno, da se v bodoče širi ponudba na Koroškem in s tem podpira ohranjevanje slovenščine in nudi možnost vsem nemško govorečim družinam, da se lahko učijo slovenščine že od mladih letih. Geschätzte Anwesende, wir sind Schüler der zweisprachigen Bundeshandelsakademie und haben unter der Leitung von Professor Kolter und Professor Vallard eine Umfrage an unserer Schule durchgeführt, um Einblicke in den Erwerb von Zwei- und Mehrsprachigkeit zu geben. Aus den Antworten der Schüler haben wir die Biografien von uns jungen Menschen, die hier in Kärnten in Österreich aufgewachsen sind, ausgewählt und für die Präsentation aufbereitet. Sie werden sehen, dass es für den Erhalt und die Stärkung der slowenischen Sprache von grundlegender Bedeutung ist, dass es ein breites Angebot an Vorschuleinrichtungen gibt, die die slowenische Sprache von Kindheit an vermittelt und so dazu beitragen, dass Slowenisch auch außerhalb des familiären Umfelds verwendet wird. In unserer Generation hier in Kärnten waren die wichtigsten Säulen des Slowenischen zweisprachige Kindergärten und Volksschulen, das slowenische Gymnasium sowie Kultur- und Sportvereine. Umso wichtiger ist es, dass das Angebot in Kärnten zukünftig erweitert wird, um so den Erhalt der slowenischen Sprache zu unterstützen und allen deutschsprachigen Familien die Möglichkeit zu bieten, dass deren Kinder bereits in jungen Jahren Slowenisch lernen und damit zwei- bzw. mehrsprachig aufwachsen können. Spoštovani prisotni, lepo pozdravljeni na konferenci Gemeinsam 2025. Danes vam bova predstavila rezultate ankete, ki smo jih izvedli med dijaki dvojezične Zvezne trgovske akademije v Celovcu, HAKTAK. Tema naše predstavitve je prisotnost slovenskega jezika v biografiji dijakov, ki živijo na avstrijskem Koroškem. Anketa je bila izvedena z namenom, da bolje razumemo, kako se slovenski jezik pojavlja v družinskem, šolskem in družbenem okolju mladih. V naslednjih minutah vam bova predstavila ključne ugotovitve, ki kažejo na raznolikost jezikovnih izkušenj med dijaki. Najprej si poglejmo starostno strukturo sodelujočih. Največ dijakov je bilo starih do 15 let, kar 34%. Sledijo dijaki stari 16 let 21%, 17 let 21% in 18 let 13%. Najmanj je bilo dijakov starih 19 ali več, 11%. To pomeni, da je večina sodelujočih v zgodnjih srednješolskih letih, kar je pomembno za razumevanje njihovega jezikovnega razvoja. Mlajši dijaki so pogosto še v procesu oblikovanja jezikovne identitete. Na vprašanje o maternem jeziku je kar 70% dijakov odgovorilo, da je to slovenščina. 11% jih je navedlo nemščino, 14% bosanščino, hrvaščino ali srbščino. 4% dijakov pa druge jezike.
To kaže, da je slovenščina še vedno močno prisotna kot prvi jezik med dijaki na naši šoli, kljub večkulturnemu okolju. Pomembno je, da to jezikovno bogatstvo ohranjamo in spodbujamo. 37% dijakov prihaja iz jezikovno mešanih družin. 34% iz družin, kjer so starši priseljeni in so rojeni v Avstriji. 16% jih je rojenih v Avstriji, a imajo priseljene starše, prav toliko jih pripada slovenski narodni skupnosti na avstrijskem Koroškem. Le 6% dijakov prihaja iz izključno nemško govorečih družin. Po eni strani je torej očitno, da težko nagovorimo dijake iz nemško govorečih družin, po drugi strani pa se radi vpišajo dijaki, ki prihajajo iz jezikovno mešanih družin. Statistika potrjuje, da je jezikovna raznolikost v družinah zelo velika in da ima slovenščina pomembno vlogo v večini teh okolij. Na vprašanje, kdo v družini govori slovensko, je 68% dijakov navedlo mamo, 62% očeta, 48% pa stare starše oziroma prejšnjo generacijo. Le 13% jih je odgovorilo, da nihče ne govori slovensko. To pomeni, da je slovenščina prisotna v več generacijah, kar je spodbudno za medgeneracijski prenos jezika. Iz tega lahko sklepamo, da družina še vedno ostaja ključni prostor za ohranjanje jezika. Dijaki so odgovarjali, kateri jezik je glavni v njihovem vsakdanjem družinskem življenju. Odgovori so bili raznoliki, od slovenščine, nemščine, njunih narečij, prav tako pa seveda tudi niso manjkali drugi jeziki. To potrjuje, da se v družinah pogosto prepletajo jeziki, kar je velika značilnost dvo- in večjezičnih okolij na avstrijskem Koroškem. Zanimivo je tudi, da se celo v družinah narečje manj uporablja kot zborni jezik. Dijaki so ocenili vpliv družinskega okolja na učenje slovenščine. Največ dijakov je izbralo oceno 3, kar kaže na nevtralen vpliv. Skoraj vsak 5. dijak je navedel, da družina sploh ne vpliva na učenje slovenščine. Vendar je razvidno tudi, da skoraj tretjina dijakov vidi družino kot pozitiven dejavnik. Kljub temu je zanimiv podatek, da po lastni oceni dijakov le 12% družin zelo pozitivno vpliva na učenje slovenščine. Najpogosteje je bila slovenščina prisotna v vrtcu, kar 76% dijakov. Sledijo društva z 48%, šport in cerkev z 32% in glasba s 30%. Očitno je v otroštvu le zelo majhen del naših dijakov obiskoval jasli, v katerih govorijo tudi slovensko. Razlog je verjetno ta, da marsikje manjka ustrezna ponudba. Dobro razvidno je, da jezik ni bil prisoten le v formalnem izobraževanju, temveč tudi v prostem času in kulturnih dejavnosti. Na tem področju je gotovo izredno pomembna ljubiteljska dejavnost slovenskih kulturnih in športnih društev. 37% dijakov je imelo dvojezični pouk, 34% pa pouk celoti v slovenščini, kar pomeni, da se je precejšnji delež naših dijakov po osnovni šoli v Sloveniji z družino preselili na Koroško. Le 10% dijakov ni imelo stika slovenščino v prvih 4 letih šolanja. Slovenščina je torej na primarni stopnji zelo močno prisotna. To kaže na dobro vključenost slovenskega jezika v zgodnje izobraževanje, kar je ključno za njegovo ohranjanje. 42% dijakov je obiskovalo slovensko gimnazijo, 28% jih je obiskovalo osnovno šolo v Sloveniji. A skupno 30% jih je prišlo iz šol, kjer slovenščina ni prvi učni jezik. 13% dijakov na tej stopni sploh niso imeli pouka slovenščine. Čeprav se ponudba slovenščine po ljudski šoli nekoliko zmanjša, ostaja jezik prisoten tudi po 10. letu starosti na sekundarni stopnji, kar je spodbudno za nadaljevanje učenja in je olajšalo izobraževanje na naši dvojezični šoli. Naša anketa je pokazala, da dijaki dvojezične Zvezne trgovske akademije prihajamo iz jezikovno zelo različnih okolij, kljub temu pa je slovenščina v življenju nas mladih na Koroškem močno prisotna. Tako v družini, kot tudi v šoli in v prostem času.
Važen faktor za našo šolo je tudi priseljevanje družin zaradi delovnih mest iz Slovenije v Avstrijo, kar dobro vpliva na gospodarske vezi in odnose med državama. Dobro znanje slovenščine in nemščine je zlasti v naši regiji ključnega pomena. Zato je važno, da to jezikovno bogatstvo negujemo, spodbujamo dvojezičnost in omogočimo mladim, da se v obeh deželnih jezikih počutijo domače. Hvala za vašo pozornost. Leb in prijeten Dopoldne vam želimo. Einen wunderschönen Vormittag wünschen wir im Namen des BG und BRG für Slowenen. Wir haben Sie mit Liedern aus unserer Kindheit begrüßt. Es sind dies Lieder vom Skrat, vom Zwerg mit dem Rucksack voller Gold, von der Deklica, dem Mädchen, das beim Wasserschöpfen einen Fisch fängt, vom Studenten, der auf Reisen geht und von der Pika Polonica, dem Marienkäfer. All diese Lieder und Melodien stehen einerseits für unsere magische Zeit der Kindheit, andererseits aber auch für die Sprache, die spielerisch über das Singen der Lieder unsere Identität stiftet und prägt. Naše domače, národné in otroške pesmi so del našich korenín, ki nás chránijo in krepio.
Prisluhnite sedaj našim spominom na otroška leta in našim različnim in edinstvenim narečjem. Wir haben nach unseren Kindheitserinnerungen gesucht und teilen diese nun mit Ihnen. Lauschen Sie dem Klang unserer vielfältigen Dialekte und damit unserer Sprache, unseres Herzens. Ja sam Anja, doma sam od Obili vasi. Spominjam se na to, da sam z njim igrala z mojim bratom v gozdu. Jaz sem Hema, doma sem v Šmihelu in horasta sem v Železni Apri in spominjam se na vrtec, kjer sem še takrat živela v Železni Apri. Jaz sem Gabriele, doma sem z Horice in se najbolj spomnim, odkadar smo v vrtcu peli otroške pesmi. Jaz sem Ronja, doma sem v Kokjah in najbolj se spominjam na to, da je mene dedi z njim slovenske knjige predbral. Jaz sem Jana, doma sem v Ločah in spomnim se ful na to, ko me je dedi sole presenečil s črešnjama. Jaz sem Johanna, doma sem na Borti in najbolj se spominjam na štur, da sem z mojo mamo z njim svoje otroške pesmi pela. Jaz sem Marcel, doma sem v Vrolah in spominjam se na to, da smo soli futbol špili s prijatelji. Jaz sem Damjan, doma sem na Radišah in spominjam se na cajte, ko sem za prijatelji futbol doma igral. Jaz sem Anna, doma sem v Ločah, spominjam se, ko sem že kot mehna punca pela v otroškem zboru Jebca. Jaz sem Danaja, doma sem v Pliberku in najbolj se spominjam, ko sem se igrala v sebo. Jaz sem Eva, doma sem v Pliberku in spominjam se, ko sem še v Sloveniji hodila v vrtec. Jaz sem Milan, doma sem v Ločah in spominjam se, ko sem z bratom šel v Mejno. Jaz sem Mija, doma sem v Celovcu in spomnim se, ko me je ata še tega vozil po gozdu. Jaz sem Juri, doma sem v Draščah, pa spominjam se na to, da sem s prijateljem v Grede igral. Jaz sem Kerstin, doma sem v Tinjah in moj najljubši spomin je, ko je moja babica govorila vindiš in ko nisem nič razumela, kaj je rekla. Ja. Jaz sem Maša, doma sem v Ljubljani in spominjam se najbolj poletnih dni, ko sem se kopala s prijatelji. Jaz sem Samo, doma sem v Celovcu in spominjam se na čas, ko sem se mojimi prijatelji v vrtcu igral. Jaz sem Ela, doma sem v Ljubljani in najbolj se spominjam, ko smo se s sestričnami igrale pred našo hišo in skupaj hodile na morje. Jaz sem Julijan, doma sem v Morjah in spominjam se, ko sem z mojim bratom v Hartl futbol igral. Jaz sem Lana, doma sem v Večovcu. Najbolj se spominjam na to, a smo moja sestra, moj brat in jaz skupaj rajše v Hartlu. Jaz sem Lija, doma sem v Vovčah in spominjam se, ko sem z njim z bici šla na špancijo v les. Sedaj vam bomo pa zapeli še nekaj naših najljubših otroških pesmi in vas prisrčno vabimo, da se nam pridružite pri zadnji pesmi in z nami zapojete. Wir singen nun den zweiten Teil unserer Lieder der Kindheit. Von Marco, der springt, von Kindern, die gerne singen und klatschen, von unseren Schulsachen und davon, dass wir uns alle gerne haben. Wir laden Sie alle herzlich ein, sich uns beim letzten Lied anzuschließen und gemeinsam mit uns zu singen. Und wir werden nicht aufhören, bis wirklich alle mit einstimmen. Oh
Sehr geehrte Damen und Herren, mein Name ist Katharina Schuster. Und mein Name ist Mario Frank. Und wir sind vom Stiftsgymnasium St. Paul. Und wir haben uns in diesem letzten Schuljahr intensiv mit dem Thema Bildung als Schlüssel zur Zweisprachigkeit und zum Spracherwerb auseinandergesetzt. Aus Neugierde wagten wir einen Blick über den Tellerrand hinaus und starteten eine Kooperation mit der VS Bleiburg. Denn ein Ziel unseres Projekts war es, zu beobachten, wie Zweisprachigkeit im schulischen Alltag vermittelt wird. Dabei legten wir den Fokus auf die Unterrichtsgestaltung und auf die Sichtweisen der Schülerinnen und Schüler und haben uns eben angeschaut, was denken diese Schülerinnen und Schüler eben zu dieser Zweisprachigkeit. Werfen Sie nun gemeinsam mit uns einen Blick hinter die Schultüre. Dobar dan, stojimo pred Ljudska šola Pliberg. Dass wir kein Slowenisch können, das sollte jetzt schon aufgefallen sein. Jedoch finden wir das Thema Zweisprachigkeit umso spannender, denn hier in Bleiburg ist es ganz selbstverständlich, dass viele Kinder mit zwei Sprachen aufwachsen, Deutsch und Slowenisch. Zweisprachigkeit bringt nicht nur Vorteile für den Alltag, sondern ist auch eine große Chance, um in der Zukunft viel zu erreichen. Also schauen wir uns an, wie gelebte Zweisprachigkeit im Schulalltag aussieht. Dobar dan, lepo, da ste tukaj. Prosim, sedite. Schön. So, Frau Messner, können Sie uns eine kurze Vorstellung der VS Bleiburg geben und welche Schwerpunkte Ihre Volksschule hat? Ja, also wir sind eine 8-klassige Volksschule, eine zweisprachige Schule. In unserer Schule haben wir 110 Schüler zurzeit. Wir haben 6 zweisprachige Klassen und 2 einsprachige Klassen. 4 zweisprachige Klassen werden als gesamte Klasse zweisprachig unterrichtet. Wir machen das so, dass wir tageweise die Sprachen wechseln. Das heißt, montags wird Deutsch gesprochen, am Dienstag Slowenisch gesprochen und am Mittwoch wieder Deutsch und so weiter abwechselnd. Welche Vorteile sehen Sie für Kinder, die schon früh eine zweite Sprache lernen? Wenn die Schüler in die Schule kommen, ihr wisst das selber, wenn ihr eine zweite Sprache lernt, dann muss man sich ein bisschen anstrengen, dass man das auch wirklich erlernt. Also natürlich passiert das mit einem Jahr ganz, ganz schnell. Und je älter man wird, mit 10 wird es immer anstrengender, Sprache zu lernen. Kommen die Schülerinnen und Schüler schon mit Sprachkenntnissen in die Schule oder gibt es auch Schüler, die nur Slowenisch und gar kein Deutsch können? Also wir haben Schüler, die in beiden Sprachen schon gefestigt sind. Wenn sie zu uns in die Schule kommen, dann gibt es Schüler, die nur in einer Sprache gefestigt sind. Und das ist ganz normal, dass die Kinder die Sprache dann ganz schnell vom anderen erlernen. Sie sitzen gemeinsam in der Klasse, am Anfang verstehen sie sich nicht. Und es dauert dann nur ein paar wenige Wochen und dann können sie schon miteinander kommunizieren. Wie gestaltet sich der Unterricht in beiden Sprachen und welche Fächer werden in welcher Sprache unterrichtet?
Bei uns werden alle Fächer in beiden Sprachen unterrichtet. Das wechselt sich so an. Einmal ist es die deutsche Sprache, dann die slowenische Sprache. Aber es gibt kein Fach, in dem nicht auch Slowenisch oder Deutsch unterrichtet wird. Guten Morgen, dobro jutro. Morgen. Guten Morgen, dobro jutro. Ich wünsche dir einen schönen Tag und dass dich heute jeder mag. Dass der Tag bis zur Nacht heute ganz viel Freude macht. Dobro jutro, dobar dan, naj bo soncem obsijat. Brez nesreč in brez težav, naj vsak od nas bo srečen in zdrav. Ich bin die Regina Koschutnik, ich bin Lehrerin an der Volksschule Bleiburg. Seit 10 Jahren bin ich da in der Stammschule. Meine Muttersprache ist Slowenisch. Meine 2 Kinder wachsen auch beide zweisprachig auf. Jetzt haben wir eine kurze Zeit ihren Unterricht beobachten dürfen und da haben wir vor allem festgestellt, dass sie ihren Unterricht ziemlich interaktiv gestalten. Was sind da die Vorteile davon? Den Unterricht interaktiv zu gestalten ist vom Vorteil, weil man da viel mit den Kindern kommuniziert, was vor allem beim Sprachenlernen sehr wichtig ist und spielerisch auf die Kinder, auf die Sprache eingeht. Ich bin der Christian und meine Muttersprache ist Deutsch. Ja sam Nia in materni jezik je slovenščina. Was macht es so für Übungen im Slowenischunterricht? Manchmal kriegt man Gedichte zum Lernen, abhören tut man die Übungen und dann hinschreiben, Geschichten schreiben, Mathematik machen wir auch. Ist die Lehrerin streng oder ist sie ganz nett? Streng und nett. Beides, okay. Prijazna. Wie lange dauert es denn circa, bis man die Kinder wirklich in nur Slowenisch oder nur Deutsch unterrichten kann, wenn es nicht ihre Muttersprache ist? Kommt darauf an, wie lernbereit die Kinder sind und mit welchen Sprachniveaus sie in die Klasse kommen. Aber meistens hat man so bis Weihnachten hin es schon fast erreicht, dass sie leichte Anweisungen verstehen. Und mit Semester geht es dann wirklich schon, dass man so tageweise, stundenweise in der Sprache bleiben. Was sind Ihre persönlich schönsten Erfahrungen oder Erlebnisse im Zusammenhang mit der zweisprachigen Erziehung in Ihrer Schule? Für mich ist es ganz besonders schön, wenn mich ein Kind, also nicht in der ersten Sprache, plötzlich anspricht. Vorige Woche ist mir das passiert, da habe ich in der 1. Klasse vertreten. Das Kind kann passiv die slowenische Sprache, die deutsche Sprache natürlich perfekt. Und plötzlich hat er mit mir nur noch Slowenisch geredet und hat sich sehr bemüht, in dieser Sprache mit mir zu sprechen und das freut mich sehr. Mögt ihr den Deutsch- oder den Slowenischunterricht lieber? Deutschunterricht. Slowenska. Der Tag mit euch war richtig schön, doch halt, bevor wir auseinandergehen, sagen wir auf Wiedersehen. Lepo se imejte, veliko se smejte. Servus. Srečno. Ciao.